Zapadli ste v manjšo krizo, kako ste uspeli ekipo ponovno dvigniti? Dobro, mi smo objektivno od samega začetka za to število tekem imeli premal fond igralcev in prevelike obremenitve so bile, to se pravi igra dve tekme, do zdaj smo jih odigrali 49. Plačali smo to sigurno z enimi poškodbami in že zadnji mesec, mesec po pol se praktično borimo s tem, da pridemo čim bolj pripravljeni za to nacionalno prvenstvo. Nismo 100%, ampak mislim, da bo čas in po prva dva tedna tega tekmovanja za Ligo za prvaka, mislim, da bomo pravi in da bomo se zbrali in spet, ko bo najbolj potrebno, odigrali v najboljši luči. Omenili ste poškodbe, kdaj lahko pričakujemo vrnitev Ingrama? To še ne vemo. On je v postoperativnem delu in začel je z manjšimi obremenitvami, ampak za zdaj nimamo čist. Na čistem bomo po naslednji dnevi ali pa treningi bojo pokazali, koliko bo sposoben za polne obremenitve.